Danes bomo pripravili pustne krofe. Mnogo gospodin se jih ne loteva, ker se bojijo, da je priprava zahtevna in da jim ne bodo uspeli. V resnici je pa vse zelo enostavno. Paziti moramo samo pravzaprav na dve stvari. Ena je ta, da so vse sestavine, katere uporabljamo, predhodno ogrete na sobno temperaturo. Druga pa je ta, da zelo pazimo na pravilno temperaturo olja, v katerem krofe cremo. Danes vam bom pokazala en tak enostaven osnovni recept, iz katerega boste lahko napekle 15 pustnih krofov. Pa kar poglejmo, kaj potrebujemo. Torej, pripravimo si polovico kilograma moke, lahko je samo gladka, lahko pa naredimo mešanico pol ostre, pol gladke. Približno 60 do 70 gramov sladkorja, odvisno kako sladke imate radi, potem vanilji sladkor ali pa kakšen ekstrakt vanilje. Eno kocko kvasa, tudi ta naj bo ogret na sobno temperaturo. Nekaterim je všeč aroma limone, lahko naribamo lupinico bio limone, lahko pa tudi dodamo takšen ekstrakt. Potrebujemo še približno 2,5 decilitra mleka. Mleko naj bo toplo, 5 rumenjakov, 1 do 2 žlici dobrega ruma, potem pa približno 60 gramov olja ali pa ravno toliko stopljenega masla in ščep soli. To so sestavine za testo, umešamo jih pa s takim električnim mešalnikom. Kasneje bomo krofe polnili, najlažje jih polnimo s takšno le brizgo in pa z marmelado po vaši izbiri. Najraje imamo marelično marmelado, lahko je pa tudi kakšna druga domača. Zelo pomembna stvar pri peki krofov pa je tudi posoda, v kateri krofe pečemo, in sicer potrebujemo posodo, ki je globoka in ima pokrov. Zdaj pa kar umesimo testo. Pri testu sploh ne kompliciramo. Naredimo kvasec in potem vse sestavine naenkrat z električnim mešalnikom dobro umešamo. Testa ne vzhajamo, pač pa ga takoj razdelimo na enakomerne dele, težke približno 60 gramov, in iz njih naredimo lepe in čim bolj gladke kroglice. Kroglice odlagamo na pomokano površino. Pokrite krofe pustimo vzhajati pol do ene ure, odvisno kako toplo je v naši kuhinji. Pomembno je le, da podvojijo svojo velikost. Medtem, ko krofi vzhajajo, segrejemo olje za cvrtje. Uporabljamo kvalitetno olje, v posodo pa ga nalijemo približno 2 cm. Pravo temperaturo za cvrtje je najpametneje izmeriti s termometrom, primerna je med 140 in 150 stopinjami. Krofe z zgornjo stranjo denemo v olje in jih pokrite cremo med 3 in 4 minutami. Ker v olju še dodatno narastejo, jih v posodi naenkrat raje ocvrimo manj. Krofe obrnemo in odkrite pečemo še naslednje 3 do 4 minute. Pazimo, da ima olje ves čas pravo temperaturo. Še vroče krofe polnimo z marelično marmelado in smo pri tem zelo radodarni. No, preveč pa tudi ne, da nam jih ne raznese. Ohlajene potresemo sladkorjem v prahu in postrežemo. Vse, kar gre pri takšni peki krofov lahko narobe, je le to, da jih prehitro zmanjka. Pa dober tek!